Prvo dejanje letošnjih konjiških dnevov 2010 se je zgodilo v četrtek 10. junija v Žički Kartuziji ob 11. uri. Župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek je zbranim novinarjem predstavil program dogodkov v okviru konjiških dni 2010. Vse do 30. junija se bo zvrstilo približno 60 različnih dogodkov, ki občanom Konjiškega veliko pomenijo, saj v tej občini živijo, delajo in ustvarjajo. Spoštovane gospe in gospodje, dobrodošli in lepo pozdravljeni v tem našem biseru, kot mu radi rečemo, v Žički Kartuziji, kjer smo nekako se že navadili, da pričetek praznovanja občinskega praznika opravimo s predstavitvijo vseh dogodkov, ki potem sledijo. Nekaj časa je bilo to 10-14 dni, v letošnjem letu bo to 20 dni različnih dogodkov, s katerimi bomo obeležili in tudi svečano proslavili naš občinski praznik. Z menoj sta direktorica javnega zavoda Splošna knjižnica, magistrica Renata Klančnik in pa gospod Blaž Prapotnik, ki bosta v nadaljevanju nekoliko podrobneje obrazložila vsak svoj del programa. In v tem uvodnem delu bi vas jaz samo seznanil s tistimi splošnimi dogodki in pa nekaterimi napovedal otvoritev nekaterih novih pridobitev v naši občini. Že jutri nas čaka en zanimiv dopoldan, ko se bomo z gozdarji in pa tudi s predstavniki oziroma učenci iz osnovnih šol sprehodili po Konjiški gori in tako spoznali, kakšna pravzaprav je Konjiška gora. Večji ali pa globlji pomen vsega pa je, da vidimo, kako je gozd pomemben za življenje človeka in na koncu koncev za vse pogoje, za celotno življenje v tem naravnem okolju, kot temu radi rečemo. Potem nas v letošnjem letu čaka nekoliko poudarjeno praznovanje 850-letnice prihoda kartuzijanov semkaj v dolino Svetega Janeza. Namreč 850 let je, odkar so iz Francije, iz velike Kartuzije v bližini Grenobla krenili na pot in na koncu koncev našli to skrito dolino, ta skriti kotiček v naši občini in tukaj ustanovili Žičko Kartuzijo, ki pa v kasnejših obdobjih je imela različen pomen, različno težo. Na koncu koncev se verjetno vsi skupaj strinjamo, da je pomen te Kartuzije danes kot kulturno-zgodovinski spomenik evropskega pomena, ne samo lokalnega. No in v sklopu tega praznovanja oziroma obeležitve te 850-letnice imamo na programu, da bomo v ponedeljek, to je 14. junija, ob 12. uri v Mestnem muzeju v Ljubljani odprli razstavo z naslovom Žička Kartuzija, evropski in kulturni epicenter na naših tleh. Na tej otvoritvi te razstave jaz pričakujem, da se bodo poleg občinskih svetnikov, predstavnikov javnih zavodov in podjetij udeležili te slovesnosti tudi posamezni občani, tako da bomo res na primeren način obeležili to 850-letnico. Vsekakor pa smo to razstavo pripravili v Ljubljani zato, ker je vedno dosti bolj medijsko pokrit takšen dogodek, kot pa v drugih bolj odmaknjenih koncih v Sloveniji. Če se rahlo še navežem na proslavljanje v Žički Kartuziji, je tokrat posebnost petek 18. junij, ko bomo tukaj v Žički Kartuziji organizirali mednarodno konferenco. Vse pa zopet povezano z Žičko Kartuzijo, udeleženci pa seveda iz različnih koncev Slovenije, iz Avstrije,
Švice, tako da bo to prvovrsten dogodek in takrat prav gotovo še posebej vabljeni ob 9. uri, tukaj 18. junija. No, če se vrnem en dan nazaj, je zopet en dogodek na sporedu, ki ga ne bi rad izpustil. Gre namreč za predstavitev projekta Občina po meri invalidov. Prav gotovo ste seznanjeni s tem, da smo kot občina pristopili k temu projektu in v sklopu praznovanja občinskega praznika pa bi radi predstavili dosedanje delo, naše ugotovitve, predvsem pa napotke in pa želje, da bi k sodelovanju spodbudili čim več občanov. Bomo ta projekt predstavili v četrtek 17. junija ob 17. uri v dvorani Konjičanka. Uvodoma sem že rekel, da bi se rad dotaknil oziroma napovedal tudi nekaj odprtih novih pridobitev. Prvo takšno bo v nedeljo 20. junija ob 15. uri, ko bomo na Sojeku končno odprli novo športno igrišče, ki sta ga skupaj zgradila občina in pa krajevna skupnost Sojek Kamna Gora. V nedeljo 21. junija imamo na sporedu odprtje kolesarske poti, to je druge etape. Odprtje samo bo na Dobernežu, se pravi kolesarske poti med Konjicami in Tepanjem. Takoj v nadaljevanju ob 11.30 pa bomo skupaj s predstavniki Družbe Republike Slovenije za ceste odprli tudi obnovljeno križišče v Žičah. Če smo že ravno pri teh odprtjih, v soboto 26. junija ob 10. je na programu odprtje nove tržnice v Slovenskih Konjicah. In pa v ponedeljek 28. junija ob 17. uri odprtje nove obnovljene ceste Novo Tepanje-Oplotnica. Naslednji dan ob 29. junija ob 10. uri dopoldne pa odprtje prenovljene Vinogradne ulice v Konjicah, kjer gre za sklop novih pridobitev od vodovoda, kanalizacije, razsvetljave in na koncu koncev tudi preplastitve z asfaltom. Med tistimi klasičnimi slavji v okviru konjiških dni imamo tokrat na dan podjetnikov v torek 22. junija ob 12. uri ogled podjetja Kostroj strojegradnja in pa naslednji dan v sredo 23. junija je na Mestnem trgu ob 10. uri pričetek tako imenovanega dneva turizma. Za konec bi opozoril samo še na zadnji dan, na zaključek občinskega praznika, to je 30. junij. Najprej imamo ob 18.30 odprtje razstav, neke vrste kombinacija Žička Kartuzija, Evropski in kulturni epicenter na naših tleh in pa fotografije Konjic nekoč in danes. To bo v preddverju v avli Doma kulture. Takoj na to ob 19. uri pa imamo v dvorani Doma kulture slavnostno sejo občinskega sveta, vključno s podelitvijo priznanj in pa nagrad in pa seveda s programom, ki pa bo tokrat majčkeno drugačen. Tudi ta bo posvečen Žički Kartuziji. No, v nadaljevanju bo direktorica javnega zavoda Splošna knjižnica predstavila ali pa dala nekoliko več poudarka na program praznovanja, tisti, ki se nanaša bolj na kulturne prireditve in pa dogodke.